Danes v Pomurskem dnevniku. Kandidatka za ministrico. Robotka Frida. Odziv Pahorja. Mura zahteva povrnitev škode. In vreme, jutri bo delno jasno. Spoštovani, lepo pozdravljeni in dobrodošli v Pomurskem dnevniku. Kandidatka za ministrico za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je tudi Prekmurka Irena Šinko, univerzitetna diplomirana inženirka zootehnike ter univerzitetna diplomirana pravnica. Leta je danes uspešno prestala zaslišanje pred odborom državnega zbora. Da je bila njena predstavitev ustrezna, je glasovalo 10 poslancev, 4 so bili proti. Pred parlamentarnimi odbori se danes predstavljajo še zadnji ministerski kandidati. Med njimi je tudi Irena Šinko, kandidatka za ministrico za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Poleg strateške funkcije pridelave in predelave hrane, ki jo ta resor ima, ima slovensko kmetijstvo, živilsko predelovalna industrija in pa gozdarstvo tudi zelo pomembno okoljsko in pa prostorsko vlogo. Irena Šinko je uspešno prestala zaslišanje pred odborom državnega zbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Da je bila njena predstavitev ustrezna, je glasovalo 10 poslancev, 4 so bili proti. Resor ni odvisen sam od lastnega delovanja, ampak od zunanjih dejavnikov, ki zelo močno lahko pretresejo ta resor. To so velika nihanja cen na trgu, potem izbruhi bolezni in škodljivcev, neugodne naravne pojave, neugodne vremenske razmere in v zadnjem obdobju tudi vojna v bližini naši regije. Na zaslišanju je kandidatka predstavila prihodnost slovenskega kmetijstva, kot ga vidi sama. Kmetovanje v Sloveniji mora biti trajnostno, s poudarkom na ekonomsko učinkovitost pridelave, varovanju okolja in pa socialnih vzdržnosti. Hrana naj bo pridelana na čim bolj lokalno, varno in na tradicionalen način. Oskrba mora biti nemotena in z večjo dodano vrednostjo. Dodaja še, da moramo vzpostaviti tudi učinkovit nadzor nad izvorom hrane. Kmetijsko pridelavo moramo spremeniti na način, da bo okolju prijazna, raba naravnih virov ne sme imeti škodljivih posledic, ostane naj klimatsko neutralna in pa ohranjati moramo biodiverziteto. Rojena je bila 5. januarja 1964. Po izobrazbi je univerzitetna diplomirana inženirka zootehnike ter univerzitetna diplomirana pravnica. Trenutno je zaposlena kot višja svetovalka na oddelku za okolje in prostor na upravni enoti Murska Sobota. V UKC Maribor imajo novo pomočnico. Gre za robota oziroma robotko, ki sliši na ime Frida. Ta bo zdravstvenem osebju priskočila na pomoč pri obravnavi bolnikov. Nekaj robotov v zdravstvu sicer že uporabljajo, Frida pa prinaša tudi novost, saj gre za prvi robot, ki bo deloval v slovenskem jeziku, hkrati pa je na izgled podoben človeku. Potem pa pojdemo do prvega bolnika. To je Frida, ki je ravno kar od zaposlenih dobila navodila za delo in zdaj je pripravljena, da obišča pacienta. Njene naloge pa so. Izvede nekatere meritve, izvede nekatera poizvedovanja in te podatke seveda shrani v njegov, recimo temu, elektronski zapis, ki ga lahko potem v klinični rutini uporabijo pri ocenjevanju bolnikovega okrevanja. Pacienti bodo tako s pomočjo Fride lahko dostopali tudi do novic. Pregledovali bodo lahko elektronsko pošto in komunicirali s svojci. Njena glavna naloga pa bo izvajanje meritev. Zjutraj, opoldan in zvečer lahko gre bolnikom zmeriti temperaturo, lahko jim zmeri, kako hitro jim srce bije. To na koncu konca lahko počne, kolikokrat pač želi, ker se nikoli ne utrudi. Definitivno bo razbremenil na nek način fizioterapijo, z prikazom teh dihalnih vaj, potem s tem, da bo na samem zaslonu prikaz aktualnih podatkov pacientov, torej laboratorij, eventualno tudi zadnje slike, prsni koš, pljuča. Tako pa izgleda, ko Frida obišče pacienta. Kako pogosto so nas v preteklih dveh tednih močile naslednje težave, glavna interesa in zadovoljstva v aktivnostih, ki jih počne. Možnosti so. S prihodom robotke pa se je pojavil tudi strah, ali bodo roboti v prihodnosti v celoti nadomestili zdravnike in medicinsko osebje. V mestnem času smo naredili tudi eno raziskavo, ki pa je najbolj pokazala tale strah med zaposlenimi na področju zdravstvene nege, ker vsi pač zdaj mislijo, ne, da bo tale Frida
prevzela naše delo v celoti. Ljudje smo bili odslej navajeni, da nas v bolnišnici pregleduje zdravnik. Kako pa bodo pacienti sprejeli robota? Koliko bodo bolniki dejansko zaupali tej napravi, ker na koncu koncev Frida je naprava. Vprašanje je zdaj, kako nam bo uspelo integrirati oziroma počlovečiti. Vseeno naši bolniki so starejši ljudje. 10 milijonov vreden projekt, v okviru katerega je nastala tudi robotka Frida, nameravajo vključiti tudi na druge oddelke. Do konca septembra naj bi bila robotka Frida preizkušena tudi v bolniški sobi. Dobila pa naj bi tudi prijatelja robota z imenom Smiljan, načrti za njega pa so že v polnem teku. V 109. letu starosti je umrl tržaški pisatelj Boris Pahor. Znan je po pričevanjih o fašističnem nasilju nad Slovenci v Italiji in vztrajnem opozarjanju na slovensko narodno zavest. Na družbenem omrežju Twitter so se na njegovo smrt odzvali tudi številni politiki. Med njimi tudi predsednik države, ki je dejal, da se z njegovim odhodom končuje en čas in se pričenja drug. Ter da brez njega med nami ni več oči, ki so videle, in roke, ki je zapisala. Slovenke in Slovenci, doma, v zamejstvu in povsod po svetu. Umrl je Boris Pahor. Z njegovim odhodom se končuje en čas in se pričenja drug. Brez njega med nami ni več oči, ki so videle, in roke, ki je zapisala. Ostali pa so spomini, ki dajejo novemu času moč, da bi bil boljši od prejšnjega. Boris Pahor je bil, za besedami Draga Jančarja, človek s prepovedanimi sanjami, ki so postale resničnost. Bil je očevidec, pričevalec, opominjevalec. Vest slovenstva, Evrope in sveta. Človek, ki je zase terjal svobodo, da misli drugače, in je to enako svobodo zahteval tudi za druge. Nemogoči potnik skozi zgodovino, je svojo neverjetno življenjsko silo postal predvsem navdihovalec. Zaradi njega vemo, da si lahko upamo sanjati prepovedane sanje. Bil je pisatelj brez meja, državljan sveta, človek srca. Osebno čutim globoko zadoščenje, da sva ga z italijanskim predsednikom in prijateljem Mattarello odlikovala z odlikovanjem obeh držav na dan, ko je tržaški narodni dom po 100 letih postal znova slovenski. Boris Pahor je ob tem dejal, navajam, odlikovanje posvečam vsem mrtvim, vsem, o katerih sem pisal, začenši z Lojzetom Bratužem in 4 bazoviškimi junaki, ki se jim bo 13. julija poklonil tudi predsednik italijanske države. Konec navedka. Slovenke in Slovenci, Evropejke in Evropejci, srečni smo, da nam je usoda namenila Borisa Pahorja. V Murski Soboti se bo v prihodnjih dneh začelo pestro dogajanje, ki se bo odvijalo čez celo poletje. V soboški ekran tokrat prihajata Darja Potočnik in Polonca Džurek, ki sta prihajajoče dogodke podrobneje predstavili. V prvi vrsti se bodo v pogovoru seveda dotaknili dogodka Soboški dnevi, ki letos prinaša nekaj novosti. Sprememba lokacije in uvedba vstopnine za koncert skupine Dobijo za kolektiv. Tukaj smo se odločili, da uvedemo simbolično vstopnino. Vstopnina bo namreč v višini 12 evrov v predprodaji, od 15. junija naprej pa v višini 15 evrov. Vstopnina ni uvedena z namenom zaslužka, ampak zaradi kritja materialnih stroškov, organizacijskih materialnih stroškov, ki seveda z vzpostavitvejo tako velikega prostora, prireditvenega prostora, nastanejo. Ne? Tukaj bo poseben oder, posebna ozvučitev, poseben urejena ograja tega prireditvenega prostora. Ko se zaključi festival, pa nadaljujemo s soboškim poletjem in skritim dvoriščem, dogajanjem skozi poletje v mestu. Soboško poletje se bo pričelo v petek 1. julija, kot vedno doslej s koncertom domačih izvajalcev.
Znanje končni epilog dogajanja v 35. in 36. krogu prve lige Telemach. Iz poročila disciplinskega sodnika Nogometne zveze Slovenije pa je razvidno, da je najstrožja kazen doletela Maribor in Olimpijo. Maribor bo v novo državno prvenstvo zakorakal z dvema tekmama v praznem Ljudskem vrtu. Kazen pa je tudi posledica navijaških izgredov v Fazeneriji. Primuri tako od Štajercev zahtevajo povrnitev škode. Mariborčani so letošnji državni prvaki. Štajerci pa bodo za slavje naslova morali plačati visok davek, kar dvakrat bodo igrali pred praznimi tribunami. Ostro je kaznovana tudi ljubljanska Olimpija. Pri izdaji kazni je bila upoštevana tudi predkaznovanost. Mariborčani pa bodo morali nakazati 9200 evrov in eno domačo ligaško tekmo odigrati v praznem Ljudskem vrtu. Tako pa ne bodo igrali samo v Ljudskem vrtu. Nova sezona državnega prvenstva se bo tudi na največjem slovenskem stadionu v Stožicah pričela brez gledalcev. Olimpija pa je sicer že v minuli sezoni, tako kot Maribor, igrala pred praznimi tribunami. Zato morajo Ljubljančani ob tekmi brez gledalcev odšteti še 4900 evrov. Kaznovana je bila tudi Mura, a z nekoliko manjšim zneskom. Črnobeli bodo zaradi prižiganja večjega števila bakel in večkratnega žaljivega obnašanja do nasprotnih navijačev plačali 1000 evrov. Pri soboškem klubu so se sicer že naslednji dan po tekmi oglasili z izjavo za javnost, v kateri so zapisali, da so pri pristojnih organih v dneh pred tekmo kljub opozorilom naleteli na gluha ušesa. Draginja je prizadela tudi izobraževalne ustanove, zato bodo nekatere osnovne šole primorane cene kosil v prihodnosti zvišati. Šolska kosila naj bi bila tako dražja, kljub zvišanju cen pa naj bi velikosti porcij ostale enake. V uredništvu spletnega portala Sobota Info so pri 7 pomurskih osnovnih šolah preverili, kakšno stanje je pri njih. Vi pa lahko na omenjenem portalu seveda preberete tudi celotno novico. Kaj pa nam meteorologi napovedujejo za prihodnje dni? Pa poglejmo vremensko napoved. Danes smo imeli pretežno oblačen dan s temperaturami okrog 17 stopinj Celzija. Opoldne smo v Ukrajinskem parku Goričko namerili 16, v Lendavi in Murski Soboti 18 ter v Radencih 17 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Sredi dneva in popoldne bodo krajevne plohe in posamezne nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od 11 do 12, dnevne pa okrog 26 stopinj Celzija. V četrtek bo dopoldne po večini sončno, popoldne in zvečer bodo krajevne plohe in nevihte, ki se bodo nadaljevale v noč. Nato se bo v petek vreme rahlo spremenilo, saj bo sprva pretežno oblačno, čez dan pa se bo delno zjasnilo. Popoldne bodo znova nastale posamezne plohe ali nevihte. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 12 do 17, čez dan pa od 26 do 28 stopinj Celzija. To je bilo vse, kar smo vam pripravili v Pomurskem dnevniku. Seveda pa ne pozabite obiskati tudi našo spletno stran www.tvdeja.si. Hvala, da ste bili v naši družbi in nasvidenje do jutri.